V soboto sta gimnazija Tolmin in KTŠ pripravila že 12. dijaško infobombo. Tudi letos je bil njen namen dijakom zaključnih letnikov predstaviti vse postopke in odgovoriti na vsa vprašanja, ki si jih postavljajo pred svojo morda najpomembnejšo odločitvijo izbiro študija. V prvem delu so predstavniki kluba tolminskih študentov in študentske organizacije Univerze v Ljubljani dijakom odgovorili na vprašanja, kako se vpisati na izbrano fakulteto in kako si poiskati streho nad glavo, pa tudi kako si pridobiti štipendijo ali zaslužiti dodaten evro. V drugem delu prireditve so imeli dijaki možnost dobiti odgovore na bolj konkretna vprašanja. V pogovorih študenti različnih smeri slovenskih univerz so iz prve roke izvedeli več o poteku študija na teh smereh. Diplomanti teh fakultet, danes priznani strokovnjaki različnih smeri, so dijakom in študentom povedali marsikaj zanimivega o izzivih, ki jih srečujejo na svojih poklicnih poteh. Da bi sodelovanje med tolminskimi dijaki in študenti razširili tudi na mlajšo generacijo, so na gimnaziji Tolmin isti dan pripravili tudi drugi sklop delavnic za nadarjene in vedoželjne osnovnošolce Posočja. Prvi del šolologike so opravili v mesecu septembru. V sobotnem sklopu so učence povabili v tehniške delavnice, delavnice geodezije in medicine ter v novinarsko delavnico. Obenem so učence povabili na svoj tretji sklop aktivnosti, namenjen tistim mladim, ki jih zanimajo likovno ustvarjanje, računalniške animacije in multimedija.